Naše postajališče je res da malo, ampak z najsodobnejšo infrastrukturo, se pravi z najboljšimi trenutno aparati, z velikimi električnimi priključnimi močmi. Tako da verjamem, da je dobra kvaliteta pred kvantiteto. Seveda pa, kot ste opazili, se bo to naše postajališče za avtodome v prihodnjih letih tudi širilo. Že v naslednjem letu imamo plan izgraditi še dodatna štiri mesta, ampak vse nekako z roko v roki. Veseli smo, da smo ta projekt odlično izpeljali preko razpisa na LAS in v sodelovanju s turističnim društvom Sveta Trojica. Nekako vemo, kaj je strategija za prihodnost in temu bomo tudi sledili.